Dragi prijatelji, dragi sodržavljani, v sredo 14. februarja bo ob 10. uri v Evropskem parlamentu potekala razprava o peticiji v spomin na žrtve komunističnega nasilja v Sloveniji. S ponosom in z globoko hvaležnostjo lahko povem, da je ta peticija lani prejela največjo podporo med vsemi v Evropskem parlamentu. Hvala vsem vam, ki ste prispevali podpis v podporo in še posebej hvala prvopodpisanemu doktorju Miti Ferencu. Peticija, ki je za Slovenijo izjemnega pomena, sloni na temeljih evropske zavesti ter poudarja pomen spomina na žrtve vseh totalitarnih in avtoritarnih režimov. S tem pa opominja na našo skupno odgovornost, da ohranjamo spomin na te tragične dogodke. To je priložnost, da ponovno potrdimo našo zavezo k pravičnosti, spoštovanju in miru. Zato vas vljudno vabim, da spremljate to pomembno razpravo. Vaša prisotnost bo poklon tistim, ki jim je lastna država odrekla spomin na njihove svojce. Naj bo ta dogodek korak k večjemu razumevanju in spravi.